čarobnem gozdu je čisto sam in odmaknjen od vseh živel zverjasec. Zelo rad je pohajkoval okoli, a z nikomer ni rad govoril. Le zakaj? Ker ni poznal ljubezni, še manj pa je vedel o prijateljstvu. A nekega dne, ko je zunaj sijalo sonce, se je ulegel na travnik in pogledal v nebo. Videl je jato ptic, vse so letale v isto smer. Zdelo se mu je to lepo, zato je vstal in pogledal v daljavo proti zelenemu hribu. Potem še okoli sebe. Vsaka žival v gozdu je imela svoj par za druženje. Zverjascu se je to zdelo nenavadno, a vseeno je za trenutek pomislil, kako bi bilo, če bi on imel nekoga ob sebi. Nato je pot nadaljeval v drugo smer. Ko je hodil, je gledal v tla, nato se spotaknil pod majhno miško. Hej, ti, pazi no malo! Miška se mu je hotela izmuzniti, a zverjasec se je opravičil, ker se je spotaknil ob njo. Tudi jaz sem bila nepazljiva, nisem gledala predse. Bilo mi je nerodno videti vse tiste parčke, pa sem raje gledala v tla. Oprostiva si torej, je rekel zverjasec, in v tistem trenutku sta si pogledala naravnost v oči. Takrat se je v obeh rodila prijetna iskrica, začutila sta naklonjenost drug do drugega. Sva prijatelja? Je vprašala miška. Kaj sploh je to, prijatelj? Se je spraševal zverjasec. Miška se mu je nasmehnila in rekla: Mar tega ne veš? No, povedala ti bom zgodbo. Skupaj sta sedla na travnik in miška je zverjascu pripovedovala o svojem pripetljaju. Nekoč sem imela prijatelja, Miškolina, in zaupala sem mu veliko skrivnost. Zverjasec je z resnim obrazom zavzeto poslušal. Imela sva se lepo, skupaj sva počela veliko reči, zabavala sva se, vse dokler me ni izdal. Kaj se je zgodilo? Jo je spraševal zverjasec. Poslušaj, izdal je mojo veliko skrivnost, ki sem jo hranila zase od otroštva dalje. Kakšno skrivnost? Je bil radoveden zverjasec. Nikoli nisem bila zaljubljena. Kaj to pomeni? Je bil še naprej radoveden zverjasec.
je nekaj lepega, ki se zgodi, ko imaš nekoga rad. Miškolin je vsem živalim v gozdu raztrobil, da nikoli nisem bila zaljubljena, je nadaljevala Miška. Tega mu nisem nikoli oprostila. Kmalu sem dobila drugega prijatelja, ki sem ga vzljubila, a tudi njemu je ponagajal poredni Miškolin. Ojoj, to pa sploh ni lepo, je rekel zverjasec. Pozno je že. Morala bi oditi, je rekla Miška. Počakaj, sva lahko prijatelja, je vprašal zverjasec. Lahko, če bo znal skrivnost zadržati zase. Seveda, Miška. Saj nimam komu povedati, čisto sam sem. Celo življenje že iščem prijatelja. Tudi jaz, takšnega, pravega, je skomignila z rameni. Še enkrat sta se pogledala in pri srcih jima je bilo lepo in tako toplo, da sta se tesno objela in ostala zavedno prijatelja.